Čau, čau, čau. Dobrodošli v šesti epizodi podcasta Seks v pisarni by Svet užitka. Jaz sem Daša in danes bomo govorili o tem, kaj narediti, ko tvoj seks rabi CPR. Torej, govorili bomo o tem, zakaj pride do monotonosti v spalnici, ali so ta obdobja suše naravna, ali je to ful manj pogosto, kot si mislil, da je, mislili, kakorkoli že. Potem, zakaj je dejansko dobro, ko pride do takega obdobja, da spolno življenje probamo popestriti in o tem, zakaj z leti, ko si nekaj časa z isto osebo v razmerju, zakaj mogoče začne upadati kakovost in pogostost seksa. Glavni del je pa to, da vam, ko rešimo take stvari, povem še 27 različnih načinov za popestriti svoje spolno življenje. Jaz bom začela kar s to monotonosti v spalnici, torej naj začnem s tem, da pač res ni nič nenavadnega, da parom, ki so že več let skupaj, nekako manj seksajo in se spolnost torej zmanjša. Obstajajo pa tudi pari, ki so še vedno ful srečni, ampak je vse skupaj postala ena velika, ena sama rutina. Torej, popolnoma je normalno, da se v vsakem razmerju, ne glede na to, koliko ste srečni, na nekih obdobjih spolno zmanjša oziroma vam postane malo bolj rutinsko. Zdaj, zato je več razlogov, to je lahko kakšen stres, lahko so hormoni, lahko je pač težave v razmerju, naprimer, ali kakorkoli že. Ampak dobra novica je, da ko stvari postanejo monotone in ko vam postane dolg čas, se vse skupaj da popestriti in to na take enostavne načine z manjšimi spremembami, da potem dosežete pač spet to, da se veselite spolnosti, da se počutite kot najstniki in tako dalje. Zdaj, tukaj bi dodala še, da če sta oba zadovoljna s svojim spolnim življenjem, popestritve enostavno ne rabita. Je pa tukaj problem, če vsaj en ali celo oba nista več navdušena nad spolnostjo in se vama sploh več ne da ali pa opažata, da je to vedno ena in isto. Zdaj, pomembno je, da je spolno življenje vznemirljivo in da je spolno življenje sveže in prijetno in da si ga vedno želite in da se ne naveličate svojega partnerja, tako rekoč. In da, pač, zato je pomembno, da ko pride do takega obdobja skupaj, poiščete načine, kako boste to obdobje dala skozi. In potem bom dala še en ful pomemben nasvet, glede tega skupaj je v glavnem ključna stvar tukaj. Torej, kot sem že povedala, je težko ohraniti vse sveže spolno življenje, če si pač v res dolgem razmerju in nekako, ko metuljčki popustijo po nekem času, se nekako ujameš v neko rutino, po možnosti imata oba zelo natrpana urnika in po možnosti otroke in kakorkoli že in enostavno zato si več ne vzamete toliko časa oziroma se vam zdi, da pač ni treba nič popravljati, čeprav vesta, da sta nezadovoljna s svojim spolnim življenjem. Naj na tej točki še dodam, da čeprav spolnost včasih zamre in pride na to obdobje, ko jo je manj, to ne pomeni, velikokrat to ne pomeni, da ti tvoj partner več ne privlači. Enostavno ste prišla na to točko, ko je pač za spolnost časa manj ali morda bolje manj v tistem obdobju življenja, ampak vem, da si to veliko ljudi vzame ful osebno in to bo tudi en izmed mojih nasvetov, da pač je res treba poslušati partnerja, zakaj smo v takem obdobju in tako dalje. Včasih to sploh ni nič osebnega in nima nič povezave s tem, ali nam je partner še vedno privlačen ali ne. Torej, zakaj popestriti spolno življenje in predvsem kdaj popestriti svoje spolno življenje? Zdaj, mogoče že čisto taka najbolj jasna točka je ta, da če tvoje navdušenje nad spolnostjo upada, je potem to odličen čas, da probate nekaj novega, da se boš spet veselil novega seksa s svojo partnerico. Potem, če se ti zdi, da je čas za nekaj novega, nekaj bolj vznemirljivega, če te ta tvoja rutina več ne vznemirja, če ni tako, ko me čakam in tako dalje. Potem tretje, če imata manj spolnih odnosov kot ponavadi, pač to je z leti res, naj vas pomirim, normalno, še posebej, ko smo v obdobju, ko smo polno zasedeni in prenatrpani urniki so res postali nekaj žal čisto normalnega za vse. In zakaj? Predvsem zato, ker boljši seks naredi lahko cel odnos boljši, pač intimno vas poveže, bolj si zadovoljen s partnerjem. Ženskam se mi zdi, da seks res viša samozavest oziroma čim pridemo do te točke, da recimo partner noče spolnih odnosov, da mi to ful vzamemo pač osebno in mogoče se nam podreje samo zavest, ojoj, a sem dovolj lepa, a nisem in tako dalje. Naj vas lepo pomirim, da to, kar mi vidimo v medijih in te številke, ki nam jih prodajajo, koliko naj bi seksali in tako dalje, naj vas pomirim, da v realnem življenju sploh niso take.
ampak da ni nekega pravila, ni nekega edinstvenega človeka, zato ker enkrat pač nekomu pač paše seksati enkrat na dan, spet nekaterim je dovolj enkrat na teden, drugi potrebujejo še manj, važno je, da sta tukaj s partnerjem usklajena in da sta oba, ne glede na to, kakšna in koliko pogosta je vaša spolnost, da sta z njo zadovoljna. Naj vas poverim z rezultati ene raziskave, kjer so šli pač dejansko na teren vprašati pare, kako pogosto seksajo in tako dalje. In je 16% parov vprašanih dejansko v tistem mesecu sploh ni seksalo. Rezultati so pa za moški in ženski spol potem posamezno še drugačni. Torej, veliko žensk in moških je odgovorilo, da v zadnjem letu sploh niso seksali in celo v zadnjih 5 letih je procent kar visok pri ženskah. Recimo 17,5 vprašanih žensk ni seksalo v zadnjih 5 letih, pri moških je ta številka malo manjša, in sicer 15%, ampak tukaj je bilo največkrat odgovor, zakaj, zato ker nimajo pač partnerja, niso poročene in s tem, da so spraševali pač ljudi, ki so stari do 89 let in so kot razlog navedli starost. In preden začnemo z nasveti, bi rada res še poudarila, da res ni nič narobe s tabo in ne pomeni, da imaš partnerja manj rad. Če se začne spraševati, kako bi lahko bil spet naš seks boljši, kako bi ga lahko popistrili, kaj bi lahko dali not, da nas pač še bolj poveže in da seks postane ena čudovita stvar, ne pa ena rutina. In pač čim nekaj ne štima, je res čisto upravičeno, da se vprašaš, kako to izboljšati. Sicer ne na tak način, da kriviš partnerja za vse tvoje težave, ampak da pač pomisliš v glavi, kaj bi ti mogoče ustrezalo in se pogovoriš s partnerjem. Ok, in obljubila sem še, da bom omenila, zakaj dejansko kakovost seksa in pogostost seksa z leti upada. Zdaj tako bom rekla, ni enega in istega recepta za vse, kot sem že prej rekla, ampak se mi zdi, da obstajajo neki skupni trendi. In sicer za moške kot glavne težave nekako navajajo slabo komunikacijo, dvom vase, občutek upravičenosti, in to, da seks moški enačijo z ljubeznijo. Torej, če pri partnerci recimo je tako obdobje, da nima libida ali karkoli, si mislijo, ok, ona me nima rada. Pri ženskah je pa razlog za to, da pač recimo jim ni do spolnosti in da imajo tako obdobja, so občutki neustreznosti, občutki, da morejo, to je zelo pomembno, pač svoje dolžnosti, kar naredi fulkrat kontra efekt. Ne? Če imamo feeling, da nekaj moramo narediti, ga enostavno potem nas še bolj odbije. Tesnoba, ne samo zavest do telesa in svojih izkušenj in tako dalje. Pri poročenih parih pa največkrat za taka obdobja kot razlog navajajo zdravstvene težave, majhne otroke, pomankanje skupnih dejavnosti, starost in nasilje v zakonu. Zdaj, bilo kaj je in bilo kje smo, ali smo zdaj posamezno samo moški, ki nimajo libida, ali ženska, ki nima libida, ali par, ki se spopada s težavnostjo, je vedno ključ in vedno se začne pri dobri komunikaciji in predvsem tam, da se tega problema ne izogibamo, ampak da se ga pač, da povemo, da obstaja, da se ga zavedamo, da ga sprejmemo in da o njim začnemo resno komunicirati s svojim partnerjem, ker pač, če ne povemo, ni važno, koliko je strašno to povedati, koliko se bojimo odgovorov in tako dalje, pač, če ne povemo rešiti, definitivno ne moremo nič. Pomembno je, da ne poveš samo, kaj te moti, ampak da daš partnerju priložnost, da tudi on pove in predvsem, da ga poslušaš. Torej, prvi korak k izboljšanju je torej vedno to, da se sprejme dejstvo, da imamo ta problem in da reševanje tega problema ne bo šlo skozi, če bo samo ena oseba delala na tem, ampak to moramo delati skupaj in da se kar naenkrat spolnost ne bo izboljšala čez noč, ampak bojo stvari nekaj časa trajale. Pa tukaj še po moje najpomembnejši nasvet, pač vidva s partnerjem se morate zavedati, da sta vidva ekipa, ki se borita proti tem problemu, ne pa nasprotnika, ki se borita en proti drugemu. Torej nikoli ne kriviti partnerja, ampak pač govoriti o celotni zadevi in kaj lahko vidva rešita proti temu problemu, ne pa en proti drugemu. In predvsem nek prepir in neke žalitve nikoli ne bojo pomagale pri tej situaciji, kvečjemu jo celo še poslabšale. In glede na to, da sem zdaj toliko časa govorila o težavah, je moj prvi korak oziroma prvi način za izboljšanje spolnosti oziroma jo malo oživeti, narediti spet stvari bolj pestre, je ta, da se najprej pač pogovorimo o teh težavah, ker sem že tako dolgo vodu to naredila. Treba je opredeliti težave, s katerimi se soočata in jaz moram reči, da v tem stoletju, v tem času je virov o bilo kateri težavi, o bilo kaj jih je ogromno in lahko že sama poiščeta podobne težave, poiščeta morebitne rešitve, in tako dalje. In pač skupaj in komunikacija je po mojem največji in prvi korak
In dejansko so dokazali, da je doseganje orgazmov pri žensk ful povezano s tem, če ima, če je zadovoljna s komunikacijo s svojim partnerjem. Torej, prvi korak bo bil na kratko poslušaj, sprejemaj in predvsem ne obsojaj potreb, skrbi, želja, karkoli tvojega partnerja. Timu pa daj na drugi strani resno vedeti, kaj ti je všeč, kaj ni in tako dalje. In pomembno je, če gre tukaj za par, ki je že več časa v razmerju, se že dovolj poznate, da znate brati tudi neke neverbalne znake, ki vam jih daje. Če mu je slučajno nerodno kaj povedati, mislim, da znamo po tolikih letih svojega partnerja dovolj dobro opazovati, da ugotovimo vseeno, kaj mogoče se njemu zdi, kje se je zataknilo in tako dalje. In to je res treba povedati iskreno. Pa še to, kje komunicirati in kdaj, vedno v sproščenem okolju, in ne se lotiti prepirov, ker bo to situacijo definitivno samo poslabšali. Drugi korak je v bistvu zelo klasičen, ki mi vedno poudarjamo, da lahko premakne gore, in sicer lubrikant. Zdaj, obstajajo pari, ki ne seksajo z lubrikantom, obstajajo pari, ki lubrikant redno uporabljajo. Zdaj, tukaj bi jaz dodala, da že to, da recimo v življenje upeljemo lubrikant recimo z okusom za oralni seks, bo tudi tiste, ki jim oralni seks ni toliko zanimiv, definitivno spodbudil k temu, da jim postane bolj kul, cool, da bi se ga radi lotili, da je skupaj malo slajše in tako dalje. Ampak to, lubrikanti z okusom niso edina stvar, ker vem, da je dosti žensk občutljivih in mogoče sladki lubrikanti tam spodaj na občutljivih ženskah znajo narediti težave, tako da če ste bolj občutljivi, jih dajte samo za oralni seks uporabljati. Ampak malo ljudi ve, da to niso edini lubrikanti na trgu. Pač lahko kupite prvič lubrikant na silikonski osnovi in probate nekaj v vodi. Lahko poskusite hibridne lubrikante, lahko poskusite grelne in hladilne lubrikante in tako dalje. Pač temperaturne igrice so res zakon stvar in te občutki s temperaturami, še posebej na tako občutljivih delih telesa, vam lahko pričarajo popolnoma drugo izkušnjo že s tem nakupom lubrikanta. Jaz bi tukaj dodala, da to sicer snemamo v mesecu maju in ne vem, koliko časa bo to še držalo, ampak trenutno z vsemi Joe lubrikanti dobite še zastonj seks kocke, kar pač dejansko, če hočeš nekaj popestriti, če hočeš narediti nekaj drugače, pač po mojem mnenju, če vzameš en lubrikant za, ne vem, 10-12 evrov in zraven dobiš še kocke, vam že te dve majhne stvari lahko prinesejo nekaj totalno novega v spalnico. Imate lubrikante, ki so ob enem tudi masažni geli in tako dalje. Pač mislim, da že s tem, da se podamo v nekaj tako klasičnega, kot je lubrikant, lahko pričaramo popolnoma novo izkušnjo. In naj povem še, da lubrikanti definitivno niso edina zabavna, zanimiva, drugačna stvar iz naše dragorije, se opravičujem, iz naše drogerije. Imamo recimo mazila za usta, pač kako bi se to reklo domače, labelo, ki dela več sline. Imate špreje, ki osprosti mišice v grlu in tako pač imate manj gag refleksa in tako dalje. Tako da vsi te imičkeni pripomočki lahko pripomorejo k temu, da je celotna izkušnja nekaj čisto drugačnega, oziroma da vam je nekaj ful zabavno sploh probati, vznemirljivo, a bo uspelo ali ne, a vam bo pasalo ali ne. Tako da že lubrikant, najbolj enostavna stvar, lahko naredi nekaj popolnoma drugače. Moj tretji nasvet je ta. Zdaj, ko se hoče romanca prebuditi nazaj, se vsi trudimo z darilci, mogoče kakšnimi listki tu pa tam, z lepimi sporočilci in tako dalje. Ampak moj tretji nasvet je, pošlji poseben paketek. Jaz mislim, da vsi, ko dobimo paket po pošti, smo tako, jej, komaj čakam, ful dobro je to odpirati, in že ko odpiraš, si tako, kaj je not, kaj je not. Tako da moj predlog je tukaj, pošlji nekaj pikantnega. Pošlji, ne vem, spodnje perilo in listek, obleči to danes, ob 8 greva na večerjo, karkoli. Jaz mislim, da vam to ne bo noben zameril. Lahko pošljete tudi lubrikant, lahko pošljete seks igračko, lahko pošljete bilo kaj porednega, pustite zraven sporočilce in mislim, da vam tega ne bo nikoli noben zameril. Moj četrti nasvet je dejansko nekaj, kar sem slišala na podcastu Sex with Emily. Ona je drugače zelo, zelo cenjena seksologinja, večkrat jo omenjam v tem podcastu, ampak ona ima dejansko en bucket list, ki mu reče yes, no, maybe list. In to, da si narediš bucket list, je, se mi zdi, da en ful dober način k temu, da pač se navezuje na to komunikacijo, ki jo je treba prej opraviti, in ko se pač skupaj zmenite za stvari, ki spadajo na bucket list in pašeta obema, če vam na eni točki zmanjka idej, kaj še probati, kaj bi še lahko, se vedno lahko vrneta na to listo. Na tej listi je lahko recimo, da probate vključiti hrano, smetano, čokolado, kakorkoli. Da malo roleplay, da boste kuhala v spodnjem perilu. Pač stvari na listi in vse to, kar vam govorim, res ne rabi biti ekstremno. Lahko so to manjše spremembe, ki bodo naredile pač
Mogoče kaj takega, kar niste naredili že dolgo časa, ali pa kar je res enostavno in si niste upali probati prej. Jaz vam priporočam, da na bucket list definitivno mora stati obujanje oziroma to, da kombiniraš čisto vsa čutila, ki jih imaš, torej nauči se da prevezo, da se lup z okusom, za oči se lahko da tudi lingerie, lahko se da neki za, torej kot sem že rekla, lubrikant z okusom, lahko se hrano upelje v igre, lahko se da vonj, kot imamo masažne sveče, olja, vse to super diši. In za dotik lahko so kakšna žgečkala, kakorkoli že. Tudi za sluh dejansko nekateri celo probajo sluh oduzeti, dajo čepke, dajo nežno glasbo, kakorkoli že. Če boste naredili ta kombo vsega tega, pa za sluh je recimo ful dobro tudi recimo šepetanje nekih bolj porednih stvari in tako dalje. Tako da, če boste naredili to kombinacijo, da se vsa ta čutila v enem igranju proba skoncentrirati samo na enega naenkrat in da vsakemu nekaj podariš, se mi zdi, da to na bucket listu more biti. In če nista še tega probala, mislim, da je to pač ena čudovit način, da pač postaneš vznemirjen in da ne veš, kaj je novo in da se ti res ful stvari dogaja in tako dalje. Če vam samo omenim ta Yes No Maybe list, ki sem ga prej omenjala, ona je v bistvu to sestavila in enostavno se na njeni spletni strani napiše svoj mail in ti ga pošlje brezplačno. Naj povem, da ta lista, že ona je omenila, da res ni probala vsega na listi in da komu, ki je probal vse na listi, res hoče z njim dobiti, se hoče izkušnjo pogovarjati, ker je res težko izpomniti vse stvari, ampak samo tako za oris, recimo gor so, recimo to, da ne pustimo partnerju, da mu pride, to, da se recimo obleče v kakšno seksi perilo, da se proba flirtanje, da se proba kaj s hrano, da se proba skupaj tuširati, kopati, kakorkoli, da se igra seksi družabne igre, da greste skupaj v sex shop kupovati stvari, da probate trojčka in tako dalje. Tako da res ogromno različnih stvari in če vam kadarkoli zmanjka idej, se pogleda njen Yes No Maybe list in je tukaj tisoč enih stvari, ki jih lahko probata. Od teh bolj hard, kot so fisting, do tega, da pač probata imeti seks preko telefona. Moj peti nasvet je skupaj fantazirajte. Zdaj, to se da narediti na tisoč in en način, lahko z gledanjem porničev in tako dalje, ampak to gledanje porničev mi je tako pomembna stvar, da sem jo dala kot naslednji nasvet, tako da o tem bo malo kasneje, ampak nasplošno skupaj fantazirajte. Dejte brainstormat, kaj vam je ok, odkrivajte nove stvari, pogovarjajte se o tem in definitivno je tukaj ključno to, da se o fantazijah vedno pogovarja brez obsojanja. Lahko je nekaj težko priznati, ampak če vemo, da nam se lahko zaradi tega nekdo smeje, bomo še teže spoznali, pač priznali. Tako da, če nam je res do tega, da se probleme reši, je super, da slišimo 1000% željo, fantazijo, iskreno in da, če recimo to ni nekaj, kar bi mi sami želeli, pač to samo povemo, da pač to res ni nekaj, kar vidite sebe v tem, ampak še vedno, da bi pa obsojali zaradi take želje, pa definitivno ne. In fantaziranje se mi zdi, da je en odličen način, da stopite v glavo partnerja in mogoče to, da nekomu uresničite fantazijo, se mi zdi, da je lahko taka popestritev, da Bog pomaga in včasih fantazije sploh niso tako divje, da so neizvedljive. Tukaj je pač pomembna komunikacija. Šesti nasvet, tudi klasičen, tudi zato ne rabite dosti, zamenjajte lokacijo. Torej, seksajte povsod, razen tam, kjer seksate ponavadi. Če ponavadi seksate v spalnici, pejte v kuhinjo, pejte po tuš, pejte v avto, to bo vedno obudilo spomine na najstniška leta. Pejte kamorkoli. Zdaj tudi ta zamenjaj mesto, to je ful kratko, javni seks je fantazija mnogih in dejansko ni tako težko dosegljiva, pač naj vas opozorim, da vas zakon lahko tukaj kaznuje denarno. Ampak pejte tam, kjer nobenega ne motita, malo si popestrite dogajanje. Ne rabite iti ven, če vama to ni všeč, ampak že ne vem, nekje v hiši, kjer še nista seksala, v kuhinji, na pultu, ne vem, v omari za čevlje, wherever, pač to je bil zdaj glup primer, ampak pač kjerkoli, na balkonu, samo da ni vajno običajno mesto za seks in že če se premaknete iz spalnice na kauce, mi zdi, da vama bo tako, vsaj malo zanimivo, še posebej pa če dol padete, vama bo smešno in bo pustilo en lep spomin na to, da sta probala nekaj novega. Moj sedmi nasvet je ta, da probata nove seks položaje. Vem, da se boste zdaj vsi ustrašili in da sem tudi jaz bila ena izmed teh, ki so rekli, ah, kaj bo menite knjige, seks, položaj in tako dalje. Ne, zdaj so na internetu, je tisoč in en položaj, od malo težjih do enostavnih, ne rabite tantra stola za to, sicer je super in je pač narejen tako, da vas res položaj manj bolijo, ampak res ne rabite tukaj čarati. Pač najte enostavne položaje,
nekaj novega, ki jih boste probala z veseljem. In jaz vem, da v tisoči njenih položajev vam jih nekaj, ki jih boste probala, definitivno ne bo všeč. Boste pa najdli 2, 3, 4, ki vam boste popestrila življenje in to je pač tudi cilj tukaj. Naj povem, da že to, da daš blazino pod rit in dvigneš zadnico, lahko naredi totalno spremembo v položajih, ki jih že poznata, ker je tako lažje narediti bolj globoko penetracijo in občutek potem je drugačen. Lahko spremenite tudi samo to, kdo je na vrhu. Različni seks položaji stimulirajo pač različne erogene cone. Zdaj, če boste video probali druge položaje, boste mogoče z enimi bolj stimulirali G točko, lahko začneta probavati stimulacijo prostate, lahko greste odkrivati A točko in tako dalje. Tako da več različnih položajev vam bo prinašalo več različnih občutkov in že to bo lahko naredilo veliko spremembo v vsem skupaj. Pa o tem, kaj narediti, če vam vmes seks položaj ugotovite, da vam ni všeč, pač jaz in Lucija sva v prejšnji epizodi govorili o tem, kako do orgazma in čeprav so se pač zelo zabavali med snemanjem, sva resno mislili to, da se je pač s partnerjem treba vzeti čas in dejansko mogoče celo kak dan in kakšen seks nameni dobesedno samo odkrivanju novih stvari in vmes se resno pogovarjati o tem, ok, to je bilo cool, to lahko probava še kdaj, to mi dejansko ni bilo všeč in tako dalje, torej neke učne urice, kaj je partnerju cool. Tako da te nove seks položaje lahko spontano probate vmes, lahko si pa vzameta prav nekaj časa in rečete, ok, jaz sem videla to in bi probala to in partner reče, jaz pa to in bi probala to in potem ugotavljata, kaj vam je bilo cool. Moj 8. nasvet je tudi ful enostaven in sicer seksi družabne igrice. Zakaj so seksi družabne igrice top? Če ne veste, kako partnerju povedati, sicer je to malo red flag, da ne znate pač v dolgi zvezi partnerju povedati, ej, nekaj bi probal, mogoče bi lahko to popestrila. Ampak ja, razumem, da je včasih to malo nerodno in da se bojite, da se bo partner užalil ali kakorkoli že. Seksi družabne igre so zato odlične, ker pač ti naročiš to, daš v darilni paketek, postiš kakšno kartico zraven in potem pač ti igraš to igrico in te kartice vodijo čez vse. V njih dostikrat dobite tudi različne pripomočke, torej ni treba nič dodatno kupovati in tako dalje. Pač mislim, da je to en tak smešen, zabaven, lahkoten način, da partnerju pač nekako predstaviš, da bi probal nekaj novega. V naši spletni trgovini je to kategorija ljubezenske igre in če boste šli gledati, notri so od kartic za vleč do rulet, do ne vem kaj vsega, pač res je tisoč in ena možna igrica in najdi tako, ki bo tvojemu partnerju najbolj ustrezala. In najbolj znane so Tease & Please, ki smo tudi večkrat o njih pisali in so pač res odličen način, da na nek neviden način v spalnico upelješ nekaj igrački in nekaj drugačnega. Naslednja, 9. stvar so igračke in jaz priporočam recimo vibratorje za pare. Zdaj, katerakoli igračka, bilo kaj si izberete, lahko totalno spremeni, popestri seks, kakorkoli že, ampak mogoče, če nočete biti, če ima vaš moški probleme s tem, ojoj, seks, igračka, konkurenca, neki, izberite igračke za pare, ki bo obema istočasno prinašala užitek. To je tretji spolni partner, ki nima nobene čustvene navezanosti in je bil ustvarjen zgolj in samo zato, da vama pomaga do še večjih užitkov. In to je treba začeti sprejemati. In ne glede na to, kaj vam bo pasalo ali kaj vama ne bo pasalo ali kakorkoli že, je treba vedeti, da igračke lahko vibrirajo, pulzirajo, lahko uporabite take, ki so samo za penetracijo, kakorkoli že. Različne igračke delajo različne stvari in različnim ljudem so različne igračke všeč, tako da tukaj res na vama, pač res je samo vajena stvar, kaj boste izbrala in kaj vama bo ok. Zdaj, jaz le za pare ful priporočam tudi igračke, ki se povežejo z aplikacijami. Zdaj, mogoče so vsi mislili, da se z aplikacijo poveže samo kakšna ženska spolna igračka, ampak temu definitivno ni tako. Tudi obročki za penis, celo stimulatori za penis, različne igračke za pare, ok, tudi ženske, jajčki in tako dalje. Vse najrazličnejše igračke se dan danes da povezati z aplikacijo in te aplikacije so super, ker recimo se da igra tudi na daljavo, če gre kakšen partner na pot ali kakorkoli že v službi, kakorkoli. In odličen način so tudi zato, ker se jih da povezati s playlisto glasbeno, torej lahko se igrate na vajne najljubše komade, mogoče tiste, ki so vam bile komadi, ki so vam ostali v lepem spominu iz, ne vem, mladosti, da se pa tudi na dejansko glasovno sporočilo tvojega partnerja narediti vzorec vibriranja, tako da
To, kar je na aplikaciji, vam res daje neskončne možnosti igranja, tako da mogoče bi jaz to priporočila parom, ampak karkoli boste izbrala, mislim, da igračke so odličen način, da se nekaj doda, da je nekaj drugače in da se odkrije nekaj novega. Moj 10. nasvet za popestritev je to, da skupaj gledata porniče. Vem, da sem to že omenila prej, ampak to se mi zdi taka ful super stvar, da sem jo dala prav po sebi. To lahko delata zgolj iz raziskovalnega vidika, pač da vidite, kaj bi partner izbral, kaj je njemu všeč. Lahko skupaj gledate, ok, to bi dejansko lahko probali, to dejansko ne. Lahko je pa to zgolj in samo zabava in nek začetek pogovora. Tako da skupno gledanje porničev dejansko veliko, veliko strokovnjakov za seks omenja kot en super način, da se pač začne spolnost spreminjati, nekaj dodajati, neke novosti in tako dalje. Tako da ne zameriti partnerju, kot sva že omenili z Lucijo, da gleda porniče. To je totalno njegova stvar in dejansko, če jih gledate skupaj, je to neka čisto nov vidik intimnosti. Moj 11. nasvet je en od mojih najljubših nasvetov, ki vam jih bom danes dala in to je naštimaj si ogledalo. Ogledalo lahko totalno spremeni vse, ampak vem, kaj razmišljate, še posebej tisti, ki imate težave samo z zavestjo, ali je bila dolga zima ali kakorkoli že. Edino, kar se morate prej zmeniti, je to, da ne boste obsojala izrazov na obrazu, ki jih boste delala vmes in svojih teles. In če daš lahko to iz glave, če date ogledalo ali gor ali na stran ali kamorkoli že, vam lahko pač to, ko ti prvič ogledalo vidiš sebe in svojega partnerja in tvoje telo, kako se premika z njegovim in tako dalje, to je nekaj čisto novega, čisto neka nova izkušnja in to je, se mi zdi, da ena najlepših in najboljših popestritev v spolnosti, ki jo lahko naredita. Nekateri se pa namesto ogledala posnamejo in vidijo, kako izgledajo, ker pač res vajna telesa skupaj, mogoče iz neke druge perspektive oziroma ko se gledaš, je lahko čisto nekaj drugega, kot kar vidiš, ko je nekdo na tebi, pod tabo, kakorkoli že, tako da. Če vas pa skrbi za te posnetke, ga enostavno potem zbrišeta in tako dalje, ampak ogledalo je taka klasika. Noben ne bo vedel, zakaj ono ogledalo tam, razen če ga date na steno, bo bili tako bravo in to je to, tako da. Ogledalo 11. nasvet je zmagovalec. 12. nasvet je oduzemite si čute. To sem tudi prej omenjala, da je ta tista kombinacija super, ampak tudi če začneta totalno počasi, data nekaj čez oči, data slušalke z mirno glasbo in tako dalje in med tem uporabljate mogoče kakšno masažno olje, sveče, kakorkoli že. Vse to so načini, da se poveča zavedanje in da je človek v trenutku bolj z vami. Ker bo recimo oduzet vid, recimo, s tem, da pač ne vemo, kaj se bo zgodilo naslednje in kaj se dogaja, ful povečamo neko skrivnostnost, neko vznemirjenje in tako dalje. Tako da. Že to, da se pač začne z neko prevezo za oči, lahko popolnoma spremeni spolnost. Prej sem omenjala še take olja, dišeče erotične sveče, pač vse to in erotična masaža je lahko tak odličen uvod v nekaj totalno novega. 3. nasvet je mogoče lahko malo tako domače rečeno cringe oziroma tak neprijeten in to je sekstanje in pošiljanje nagih slik. Sekstanje je to, ko pač valjda pošiljaš take bolj poredna sporočila svojemu partnerju, ampak veliko strokovnjakov, da če damo ob stran to, da je to mogoče malce nerodno s tem začeti, da je to res odličen način, da daš partnerju vedeti, ej, razmišljam o tebi ali pa razmišljam o tem, kar sva že počela in mi je pač noro. Nekje sem prebrala, da lahko, če res ne veš, kako začneš sekstat, recimo pošleš, ne vem, o tem, kaj hočeš delati, o temu, oh my god, se spomniš, ko sva to počela, kako je to pasalo, svoje fantazije, kakorkoli že. Zdaj nam internet lahko dejansko, na žalost, že pomaga pri tem, da če vidimo nek quote, meme, sliko, karkoli, kar nam pač, kar govori o tem, kar bi mi radi probala s partnerjem, ga enostavno spodaj označimo in mu damo tako vedeti, to bi pa tudi jaz rada probala. Zdaj, v enem podcastu sem slišala en čudovit nasvet, ki se mi zdi ful cool in je za probati, da pač ženske oblečejo tako sivo perilo, bombažno, ker se na sivo barvo ful vidi in se poškropi malo vode iz zunanje strani in se potem pošle sliko, pač toliko samo, kako razmišljam o tem, bla, bla, bla. Niso vsi za sekstanje in niso vsi za to. Jaz sem videla pač, zdaj tisti, ki poslušajte, ga ne boste videli, ampak sem videla to poved in pač ti samo pošleš partnerju, da napiše te manjkajoče besede in jaz sem to probala in sem dobila tak odgovor, tako da definitivno niso si za sekstanje in moj research za tole epizodo je malce splaval po vodi, ampak vseeno
če mislite, oziroma treba je probati. Če vidite, da vam je to ok, potem s tem nadaljujte in mu tako dajte vedeti, da mislite o njemu. Če pa je to res nekaj, kar vaš partner ne sprejema, mogoče to ni prava odločitev za vas. Moj 14. nasvet je tudi čudovit, get a room. Pač, ta izraz bom pustila tako, kot je, najamite si pač sobo. Zakaj? Zato, ker doma imate vedno tisoč in eno stvar za narediti, moti vas, ne vem, umazana šipa, veste, da ne perilo pobrano, kakorkoli že, odmaknite se od vsakdanjega življenja, ne rabite iti na dopust, ne rabite vzeti fraj dneva, zato pač pejte v hotel, ki ima spa, pejte v hotel, ki ima sobno postrežbo, sprostite se, bodite nekje, ker ni vaše okolje, ker vaših dejansko skrbi ni in mislim, da bo to lahko ful pomagalo. Tlele se lahko dejansko malo tudi roleplayata, ne na hard način, da ima ta afero ali karkoli, lahko, to je super drugače. Ampak, če take stvari niso za vas, se lahko samo v hotelu dobita ločeno in se srečate v sobi, kakorkoli že s temi majhnimi stvarmi, mislim, da lahko vznemirljivost definitivno povečate. 15. nasvet je poskusite analni seks. Če ste res probali že vse živo, kar ni analno, potem je čas, da začnete analni seks uživati. Seveda, če je to nekaj, kar si želite. Mi vedno govorimo, da je analni seks res neka druga dimenzija užitkov, ki se jo pač ne da primerjati z ničemer drugim. In vemo, da je največji problem tukaj strah, da bo bolelo in tako dalje. Pač res obstaja tisoč in en način, da se analnega seksa lotiš počasi, z glavo. Obstajajo analni lubrikanti, ki sprostijo mišice okrog anusa, obstajajo analni dilatori, ki res za milimeter povečujejo svojo širino, kakorkoli že, obstajajo analni čepki, obstajajo analne kroglice, lahko probate s prsti in tako dalje. Jaz mislim, da je najboljši štart za analni seks oralni analni seks, tako da načinov je res ful in ko enkrat odkrijeta in se navadita na analni seks, mislim, da imate potem še enkrat toliko stvari za probati. 16. nasvet je tvoj in samo tvoj in to je masturbiraj. Pač več kot boš ti odkrivala svoje telo in odkrivala nove stvari, ki so tebi všeč, več jih boš lahko delila s partnerjem in še njemu pokazala, kako naj isto stvar naredi na tebi in tako dalje. Svoje telo je treba odkrivati, okusi se z leti spreminjajo, lahko da nam je nekaj nekdaj bilo pač ne in zdaj to probamo in nam je zdaj to ful všeč. In tako dalje, pač treba odkrivati svoje telo, to je pač trenutek zase, čas zase. Zato vam nikoli noben ne sme zameriti, to ni nobeno varanje, to ne sme partner biti jezen, da ni zraven, kakorkoli že, pač odkrivanje tvojega telesa je samo tvoja stvar in dejansko tvoja dolžnost, da veš, kako in kaj. In masturbacija je tudi en tak odličen način, da popestriš stvari, lahko partnerja pričakaš v postelji z igračko in masturbiraš in mu rečeš, zdaj poglej in potem boš ponovil ti isto stvar na meni in jaz mislim, da je to pač malo samozavesti bo potrebnih tukaj not, mogoče kakšna žlatna kapljica, ampak jaz mislim, da je to pač ena taka popestritev in tak prizor za partnerja, da bo padel dol. Moj 17. nasvet je ta, ki sem ga že omenila prej in sicer ne pritiskaj. Bolj ko se bomo počutili, da nekaj moramo narediti, manj nam bo do tega. In partnerju je treba dati priložnost, da se les odloči po svoji volji. In moja 18. točka se zelo navezuje na 17. in to je to, da razumi, da partner včasih enostavno ni razpoložen. Zdaj, pač to te dve točke so dejansko ena točka, ampak ko imaš občutek, da moraš še manj hočeš, torej, moraš razumeti, da včasih stvari pač niso povezane s tabo. Treba mu je partnerju v takih trenutkih dati varen prostor, ga spoštovati, tudi on verjetno ne more, ker ima trenutno neke težave, lahko je to izčrpanost, lahko je to prenatrpan urnik, lahko imate snobo, lahko, ne vem, je depresiven, lahko so pač neke druge stvari, ki zaposlujejo misli našega partnerja in mi tukaj ne smemo misliti, o, nekaj je zdaj narobe, če on noče, ampak smo dejansko mi tukaj zdaj odgovorni, da mu damo varen prostor, da mu damo podporo, da mu nudimo pogovor, da pač pride čez to svoje obdobje in ali pa dan ali kakorkoli že in ga razumemo in na njemu pa je, da nam iskreno pove, če je problem v nas, v njih, kakorkoli že, pač iskrena komunikacija. Zdaj, teh zadnjih nekaj nasvetov so bolj tako pogovori in znanstveno, niso več te spicy things za spalnici oziroma take pikantne stvari, ampak 19. nasvet je izboljšal vzdržljivost. Zdaj, ko govorimo o prezgodnjem izlivu, je to največkrat povezano s tem, da spolnost upada in zadovoljstvo v spalnici da je manjše. Torej, če imate težave z, recimo,
prezgodnjim izlivom, s tem, da v spalnici ne zdržite dolgo, je pač mogoče prvi korak, da se izboljša to. Torej, ne samo, kakšne užitke lahko ponudim partnerici, ampak kako dolge užitke lahko ponudim partnerici. Lucija je ravno kar posnela en video, kako zdržati dlje v spalnici in vam da tisočine na svet, od keglovih vaj do edginga, do kakorkoli že. Jaz bi tukaj še dodala samo splošno telesno pripravljenost, bolj kot boste zdravi, več kondicije kot boste imeli, tudi kondicija pač malo vpliva na to, koliko seks bo pač trajal, tako da na vse je vedno treba gledati celostno, pri ženskah pa moram povedati, da pač je treba tudi tukaj začeti malo na samozavesti delati. In mogoče celo kakšen pilates, kakšna enostavna vadba in jaz vem, da se vsi po vadbi ful dobro počutimo in se nam malo dvigne samozavest, tako da te majhni drobci mislim, da lahko naredijo na koncu seks veliko, veliko daljši. Zdaj, obstajajo pa tudi kreme za zakasnitev orgazma, ki naredijo glavico penisa malo manj občutljivo, tako da načinov je res dosti in dejansko vzdržljivost se da natrenirati. Tako kot se da natrenirati teč maraton, isto se da natrenirati vzdržljivost, ampak pač te stvari trajajo. Vzdržljivost lahko trenirate med masturbacijo ali med samim seksom, tako da načinov je res veliko, poglejte si Lucijin video in mislim, da to je en ful ključen korak pri temu, če res ne moreš ponuditi dosti užitkov, zato ker ne zdržiš dolgo. 20. nasvet se prav tako navezuje na zdravje in to je, da če imate spolne disfunkcije, enostavno poiščete pomoč zdravnikov. Erektilna disfunkcija, prezgodnji izliv, kakršnekoli druge spolne težave, uničujejo samozavest, spolno življenje in odnose in tako dalje. Zdaj, dejte si poiskati pomoč, ni nič sramotnega, in ko boste skupaj rešila te težave, boste lahko začela cel svet odkrivati na novo. 21. nasvet, ki ga tudi lahko naredi vsak, pač enostavno pred seksom poskrbi za vzdušje. Kot sem že omenjala, svečke, morda kakšna glasba, različne luči, vonjava, vse to lahko naredi neko drugačno razpoloženje že vnaprej in kot sem že omenila, majhne podrobnosti lahko naredijo na koncu veliko razliko. 22. nasvet, seksajta pred glavnim dogodkom. Kaj mislim s tem? Če imate vi dva končno dan zase in planirano super večerjo in koncert in ne vem kaj si mislite, pač ta zmenek se bo končal s seksom. Velikokrat se ne bo. Preveč se bomo najedli, utrujeni bomo še bolj, ne vem kaj, in potem seks mogoče kdaj spolzi iz rok, ko končno pridemo domov. Zato je moj nasvet tukaj, seks dejte prvi in naj bo to uvod v večer. Otroke peljite, hvaruški, kakorkoli, najprej seks, najprej vidva, preden se najesta preveč, preden boste preveč izčrpane in tako dalje. Mogoče že samo, če obrnemo ta ritem, lahko naredimo veliko razliko. 23. nasvet je malo bolj tak, ampak sem ga prebrala pri več znanstvenikih in sicer poimenovala bi ga kar izstopi iz svoje glave in sicer sprosti se. Tehnik za sproščanje več, dragi moji, to vsi vemo, ampak obstajajo tudi pomagala za sproščanje. Zdaj, veliko parov priča o tem, da jim v spalnici zelo, zelo pomagajo CBD kapljice. Zdaj, jaz vas ne nagovarjam k ničemer, ampak samo pravim, kaj pravijo raziskave. Bolj si miren, bolj si prisoten, bolj si sproščen, nekateri občutki postanejo bolj intenzivni in tako dalje. Tukaj bi samo dodala, da pač res izbirajte dobre izdelke in nimate kaj za se bati. 24. nasvet je počasi in čutno. Zdaj, že to, da karkoli že zdaj počneta, samo malo upočasnita, dihanje, karkoli, lahko naredi dejansko velik učinek. Zato, ker se bolj osredotočiš na svoje občutke, na gibanje, bolj nekako intenzivno povezan si, ker je vse skupaj počasnejše in tako dalje. In zdaj, če že omenjam čutnost, ne morem iti mimo tantra seksa, lahko se skupaj usedeta, prebereta nekaj o tantra seksu in ugotovita, če je to nekaj, kar bi ustrezalo tudi vam in če se želita podati na pot odkrivanja tantra seksa. 25. nasvet. Poglobita svoj odnos izven spalnice. Torej, dajte se začeti spet zabavati izven spalnice. Jaz razumem, da so urniki natrpani in tako dalje, ampak če boste odkrivala nove restauracije, šla na ne vem, plesni tečaj, igrala skupaj tenis, bolj kot se boste smejala in povezovala izven spalnice, bolj si boste posvečala te pozornost in ne vem, mogoče vas bo spet povezalo in spet navdihnilo in se boste spomnili, kako je partner smešen, zabaven, kako ste dejansko v resnici povezani, ampak vas je malo urnik ubil ali kakorkoli že. Tako da več kot bo zabave izven spalnice, več jo bo verjetno tudi v spalnici in obratno dejansko.
26. predzadnji nasvet mi je bil ful zanimiv in sicer gre za pare, ki imajo skupni koledarček. Torej, to so tisti pari, ki imajo pač Google koledar, na primer, in si skupaj upisujejo not aktivnosti. Ok, jutri ima sin tekmo in hčerka frizerja, karkoli. 26. nasvet je bil torej ta za take pare, da se pošlje zahteva za sestanek. V ta koledarček, ali pa če vam da partner svoj telefon, mu daš opomnik, da imata sestanek. In not poveš, kaj vse bi lahko govoril na sestanku in tako dalje. Zdaj, tukaj se navezujem na tisto, če veš, da moraš, manj hočeš, ampak to ne velja pri vseh parih. To, da se par dobesedno zmeni, kdaj bo čas za seks in kdaj bo čas za intimnost in da se tisti dan pač moraš sprostiti in je samo za vaju, to pri veliko parih deluje. To je samo vprašanje, če je vam to ok ali ne. In veliko parov priča temu, da je pač ful vznemirljivo dobiti tako sporočilo, da bo sestanek in potem se ga itak veseliš in če potem še ful dobro napišeš, kaj bi rad, da se tam dogaja in pogovarja o čem, se mi zdi, da pač vsi pari pričajo o tem, da je to ful zabavno. Seveda, če ste iz takega testa, da res pač, da edini način, da ponovno seksata to, da se zmenita vnaprej, kdaj bo dan za to. In moj 27. nasvet se mi zdi, da je ta, ki bo lahko rešil veliko ljudi in sicer jaz in svet in internet vam lahko da tisoč in en nasvet za boljši seks, ampak fuljo vse odvisno od para, od posameznika, od vsega. Ampak seks coach oziroma nek svetovalec je res profesionalec, lahko je to nerodno ljudem, ampak on je res tam zato, da izboljša tvoje spolno življenje. In moram povedati, da pari, ki se za to odločijo, pomeni, da so res povezani, res odprti, da res hočejo napredek in so res pripravljeni vprašati za pomoč in s tem, da vprašaš za pomoč, res ni nič narobe. Kakršnakoli terapija pa vam lahko pomaga tudi pri tem, da se malo dotaknete duševnega zdravja, ki fulkrat vpliva na spolnost in tako dalje. Torej, spolni terapevti, zakonski terapevti, drugi strokovnjaki za duševno znanje v vaši okolici vam lahko pri vajeni spolnosti dejansko ful pomagajo. In če še zaključim, to je nekako bilo 27 nasvetov. Libido, želje, preference niso univerzalni, vsak ima nekaj svojega. Kot sem že povedala, eni pari seksajo enkrat na dan, drugi seksajo enkrat na mesec, kakorkoli že. Eni imajo radi kinky stvari, eni imajo radi vanilijo. Ni neke enotne formule, kako popestriti, ampak teh 27 enostavnih nasvetov, enih malo težjih, enih malo manj, so lahko res odličen uvod v to, da se proba okrepiti spolnost in partnerski odnos. Evo, to je to. Hvala, da ste si pogledali to epizodo. In nič, še enkrat komunikacija in vidva sta ekipa proti težavi in vem, da če se boste resno lotila in najdla vsem nekaj zabave, zaupanje, dobro komunikacijo, boste spet kmalu preveč časa v spalnici in povsod druge, kot sem že omenila, že menjava lokacije, čisto super popestritev. In se boste kmalu počutili najstniško in tako dalje. Tako da dajte se pogovarjati, dajte si zaupati in vem, da boste najdli način, da bo spolnost spet nekaj vznemirljivega in nekaj čudovitega. Nekaj, kar bo na vajen odnos vplivalo pozitivno in ne negativno. Hvala za posluh, to je vse. Čau, čau!